82 diplomantk in diplomantov Višje strokovne šole Abitura je na posebni slovesnosti prejelo diplomske listine in tako uspešno zaključilo dveletno višješolsko izobraževanje v dveh programih, programu ekonomist in programu poslovni sekretar. Podelitev je dejansko velik dan za vse tiste, ki študirajo, ki v tem času pridejo do svojega cilja. Bom rekla, naši študentje so zelo delavni, navajeni. Mnogi, ko smo iz govora študentke slišali, delajo, ko prihajajo na študij, jih je že nekako strah, kako bojo zmogli. Delovne obveznosti, družinske obveznosti in pa še študijske obveznosti opraviti. Ampak dejansko se vidi, da vse te izkušnje, ki jih že imajo in ta delovna vnema, da jih popelje, da res v tistem predvidenem času pridejo do tistega začrtanega cilja, do diplome. Moram reči, da pridobijo vsa tista potrebna znanja večinoma, ki jih vgrajujejo v svoje delo. Diplomanti, ki so večinoma že zaposleni, so v času študija pridobili nova znanja z področja poslovnega komuniciranja, tujih jezikov, informatike, trženja, organizacije in menedžmenta, sodobnega vodenja, elektronskega poslovanja, prava. Vse to jim bo pri vsakodnevnem delu in nadaljevanju karijere zagotovo prišlo prav. Ja, največ znanja mislim, da sem dobila iz strani prava in teh osnovnih zadev in računovodstva. Kako vam bo to zdaj prišlo prav? V bistvu sem samostojna podjetnica in to znanje v bistvu rabim pri vodenju svojega podjetja. Gotovo je bilo najtežje se odločiti, potem pa seveda mislim, da je, gre za veliko odrekanja, veliko reorganizacije v družini, zaradi tega, ker pač mame ni doma in potem morajo drugi postoriti tisto, kar mama ponavadi naredi. Ampak vsekakor je bilo vredno, zaradi tega, ker šola Abitura je zelo prijazna študentom, res nam gre, so nam šli naproti in mislim, da bo takšna ostala tudi v bodoče. Kaj vam bo najbolj prišlo prav? Delam kot sekretarka Rdečega križa v Slovenskih Konjicah. Moja osnovna izobrazba je medicinska sestra. Vse predmete, kolikor smo jih imeli v tej smeri, so prav gotovo tisti, ki jih bom lahko v svojem nadaljem delu s pridom uporabila. Ja, zelo veliko smo pridobili v bistvu izkušenj, znanja, vsega, tako da je na splošno v službi, tudi čist tak na osebnem področju pride prav vedno. Mi, ko smo sicer malce zreleži že, smo prišli do spoznanja, da z takšnim načinom dela sedaj postavljamo stvari v svoje kocke. In to je bila prava priložnost, kajti vse tisto, kar smo do zdaj počeli, da vemo, da ni bilo odveč in da znamo te zadeve usmeriti v bodoče, kjer bomo znali biti korisnejši tako za sebe kot za družbo. Znanje je v današnji družbi veliko bogatstvo, vendar ne kakršnokoli. Pomembno je uporabno znanje, ki ga je mogoče prenašati v delo, ki omogoča uspešno tekmovanje na trgu delovne sile in ki vodi do hitrejšega doseganja zastavljenih ciljev. Prav na uporabnem znanju temelji delo zaposlenih na višji strokovni šoli. Gre za strokovnjake in predavatele z dolgoletnimi izkušnjami. Ta struktura, ki se izobražuje na Abituri in nasploh, torej študentje, ki se odločijo ob svojem delu, da še pridobijo znanja, da resnično zaslužijo pohvalo. Pridejo včasih zadnji trenutek, ampak v glavnem točno na predavanja, za njimi je naporen delovni dan, doma je družina, ki tudi verjetno jih zelo pogreša in potem niso redki, ki resnično pridejo prav na vsa predavanja in na izpitu dosegajo zelo lepe ocene. Druga stvar pa je, da ti študentje prinašajo tudi svoje bogate izkušnje na predavanja in na vajah poskušamo predavatelji ravno ta vidik povezovanja s prakso tudi vključiti, tako da recimo študentje pripravijo različne predstavitve svojim kolegom in tudi nam predavateljem je marsikdaj zelo zanimivo, sploh če smo bolj ko ne v delovnem razmerju v šoli in nam mogoče ta praktični del včasih celo malo manjka. Naloga nas predavateljev zagotovo pri diplomantih oziroma pri študentih je, da jih spodbujamo, motiviramo, da jim damo uporabno znanje, da jih pripeljemo skozi izpite do diplome in seveda, da jim damo eno dobro popotnico k njihovemu strokovnemu in osebnemu razvoju. Po uspešno zaključenem študiju na višji stopnji se mnogi diplomanti, polni novega znanja in študijskega zagona, odločijo za nadaljevanje izobraževanja.
Zdaj, glede na to, da v hiši so navajeni tega sodelovanja, veliko jih ostane na fakulteti za komercialne in poslovne vede, seveda mnogi tudi nadaljujejo na drugih fakultetah in na vse zadnje smo veseli, da jih pripeljemo do tega spoznanja, da je znanje pomembno, da ga je treba nenehno dograjevati, da brez tega v delu ne bojo mogli biti uspešni. Nadaljujejo študij, če ne takoj, potem ko končajo po diplomi, pa čez kako leto, dve se pa res večina odloči za nadaljevanje. Potrditev uspešnega dela abiture je tudi desetletnica višje strokovne šole. Pred 10 leti so z ustanovitvijo zasebne srednje šole orali ledino in bili deležni nezaupanja tako strokovne kot splošne javnosti. Iz leta v leto se je to spreminjalo na bolje, abitura pa je rasla in se razvijala. Moram reči, da je človek ob takem dogodku vesel, se spominja vseh teh takrat kriznih dogodkov. Jaz sem imel eno dobro moč gospo Štojcovo, profesor Ona. Midva sva bila prej dva bivša ravnatla celjskih šol in sva šolsko, bi rekel, področje dobro poznala in sva začela najprej za srednjo šolo, potem višjo. In tako naprej. Ja, veseli me, da je Zasavska ljudska univerza sestavni del abiture in veseli me tudi to, da je med njimi danes veliko diplomantov iz enote v Zagorju. Še posebej pa sem vesel, ker smo v teh letih tudi na naši enoti dokazali, da so študenti resni, kajti na naši enoti jih kar 98% diplomira v prvem roku. Hkrati pa seveda smo veseli tudi zato, ker abitura proslavlja 10. obletnico in jo ob tej priliki tudi čestitamo. Svoje poslanstvo na področju izobraževanja odrasli bo abitura izpolnjevala tudi v prihodnje. S kakovostnim izobraževalnim procesom bo še naprej zagotavljala uspešno vključevanje študentov v delovno okolje ter jim omogočila nadaljevanje študija in pridobivanje novih znanj.